Živime si na vodi, prehrino čakati dan, da kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrakle sosed bo. Darojak, prosbo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo mejak. Spoštovani, dobro večer in dobrodošli v Domu kulture na zadnji junijski poletni večer, na dan, ko naša občina in vsi, ki tukaj živimo, praznujemo. Naše Slovenske Konjice so namreč prav na današnji dan pred 64 leti postale mesto. Nocoj izrekam poseben pozdrav Darku Ratajcu, županu občine Slovenske Konjice. Bojanu Podkrajšku, poslancu v Državnem zboru Republike Slovenije. Florjanu Jančiču, častnemu občanu občine Slovenske Konjice. Tonetu Ofentavšku, častnemu občanu občine Slovenske Konjice. Doktorju Jerneju Štromajerju, sekretarju na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije. Ivanu Knezu, županu prijateljskega mesta iz Biograda na Moru z delegacijo. Delegaciji prijateljskega mesta Gornja Stubica. Občinskim svetnikom, predstavnikom lokalne skupnosti, dosedanjim in letošnjim dobitnikom občinskih priznanj, Mariji Koser, tolmački v znakovni jezik in vsem, ki danes praznujete skupaj z našo občino. Dobrodošli! Spoštovani dobitniki občinskih priznanj in ustvarjalci kulturnega programa. Na današnji slovesnosti ob občinskem prazniku vam želimo sporočiti, kako ponosni smo na vsakega izmed vas in da zaradi vas dober glas o naši občini odmeva daleč naokoli. Morda bo osrednja nit kulturnega programa za koga nenavadna. Dotaknili se bomo tango glasbe, tango ritmov, plesa. Zato, ker imamo Konjičani najboljše v teh ritmih. Nadaljevanju večera bosta z nami domačinki, odlična vokalistka Julija Lubej in izvrstna plesalka, učiteljica tanga Vlasta Veselko, ki se je kot edina v Sloveniji več let učila tanga v Buenos Airesu, kjer je tudi živela. Danes pa ima plesno šolo v Ljubljani in soplesalci nastopa po vsem svetu. Nocoj bo nastopila s Jorgejem Telkenko, ki je posebej za današnjo slovesnost prišel iz Argentine. Z nasmehom na obrazu pričakujemo prihodnje dni, tu, kjer smo doma, v prelepi Dravinjski dolini. K besedam na osrednji slovesnosti ob občinskem prazniku vabim Darka Ratajca, župana občine Slovenske Konjice. Izvolite. Spoštovane občinske svetnice, spoštovane občinske svetniki, nekdanji današnji prejemnik občinskih priznanj in nagrad, cenjene dame in gospodje. Lepo vas pozdravljam na svečani seji občinskega sveta občine Slovenske Konjice. Kadar praznujemo svoj sedi,
če so z nami prijatelji. Zato srčno pozdravljam naše goste, delegacije prijateljskih občin, Beograda na Moru in Zgornja Slupica. Občanke in občani naše občine imamo srečo, da živimo na enem izmed najlepših delov naše države. Generacije naših prednikov so te kraje oblikovale, za gospodarstvo in duhovno razvijale in postavile dobre temelje za naše današnje kvalitetno življenje. Ljudje smo odgovorni za svoje nasledstvo. Kot aktivni občani moramo skrbeti za razvoj in dobrobit naših krajev in se hkrati, kot državljani sveta, zavedati globalnih nevarnosti, ki nam pretijo. Pri tem imamo v mislih predvsem zagotavljanje miru in množico grozečih ekoloških in podnebnih nevarnosti, ki nam grozijo. Kot odgovorni posamezniki in kot družba, kot celota, smo se dolžni aktivno vključevati procese in gibanja, ki te vrednote ohranjajo nam in generacijam, ki prihajajo. Ekonomska stabilnost in neodvisnost, razvito gospodarstvo, kmetijstvo in druge dejavnosti, to so gibalo razvoja vsakega okolja in družbe kot celote. Zato v tej priložnosti izrekam priznanje celotnemu gospodarstvu naše občine in odgovornim posameznikom in njihovim zaposlenim, ki svojim delom in angažiranjem skrbijo za ekonomski razvoj naše občine. Zahvalo občinske praznike namenjam tudi vsem zaposlenim v družbeni dejavnosti. Želimo in zaslužimo si odlične vrtce in šole, učinkovito zdravstvo, raznovrsten kvalitetni šport, navdihujoč kulturo in kvalitetne komunalne in druge javne storitve. Danes podeljujemo občinska priznanja in nagrade izjemnim posameznikom in družbom, kateri so v lanskem letu, pa tudi v daljšem časovnem obdobju, s svojim delom in prizadevanjem pomembno prispevali k razvoju in ugledu naše občine. Skupno jim je to, da so prostovoljci in humanitarci. Ni jim težko žrtvovati svoj prosti čas in ga namenjati dobro in pomoči vsi skupnosti oziroma tistim, ki pomoč potrebujejo. To so vrednote, ki v današnjih časih, ko se ljudje, na žalost, vedno bolj potrebujemo in drugo druga, potrebujemo vsi več. Teh pozitivnih vrednot, humanizma, altruizma, potrebujemo in se želimo vse segmente družbenega življenja in med vsemi generacijami. Hvala njim, ki bodo danes prijeli priznanja in tudi vsem ostalim, ki ste združeni in povezani v več kot 100 zvezah, društvih oziroma klubi v naši občini. S svojim delovanjem povezujete ljudi z enakimi interesi, ustvarjate pogoje za druženje občana in bogatite našo skupnost. Občina je v preteklosti in bo tudi naprej skrbela, da bodo za vaše delovanje zagotovljeni dostojni materialni pogoji. Naša sedanjost in predvsem prihodnost sta pomembno odvisni tudi in predvsem od naše odločitev, katero sprejemamo. Danes za jutri. Tako kot posamezniki in kot skupnost, kot celota. Kot posamezniki si želimo varnega in dostojnega življenja zase za svoje potomstvo. Kot skupnost pa strmimo k temu, da je življenje v okolju, v katerem živimo, prijetno in varno, čisto in urejeno, ter da so zagotovljeni dobri življenjski pogoji. Občina Slovenske Konjice se razvija in številčno povečuje. Samo še nekaj 10 prebivalcev rabimo in presegli bomo številko 15 tisoč. To nas bo vrstilo med velike občine v Republiki Slovenije. V občini se trenutno izvaja veliko investicij, ki so se začele pretekati, nekatere pa so vse oziroma samo v letošnjem letu. Za izgradnjo 5 novih krožišč in ureditvijo parnico Loče bo izboljšana prometna infrastruktura in povečana varnost prometa. Izgradna prizidka potetanja bo omogočila normalno in kvalitetno otroško varstvo tem okolju. Nadaljuje se izgradnja bazena in ta bo lahko kopalce sprejel naslednje leto. Kolesarska steza Žiče Loče se končuje, prav tako se končuje izgradnja sekundarne kanalizacije v Zbilove, gradi se skoraj 50 stanovanj, še precej se namerava zgraditi v prihodnje, tudi ne propiti. V občini se izvaja, ali pa se bo začelo izvajati, še množica drugih, manjših, a pomembnih investicij. Le pa bodo seveda pomembno izboljšali kvaliteto življenja nas občanov in pa tudi tistih, ki nas obiskujejo. Kar nekaj od njih bo sofinancirano tudi sredstev, ki smo jih
ali še bomo na osnovi javnih razpisov pridobili iz drugih virov. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil vsem vam, kateri ste dejavni v lokalni politiki, članom sveta okrajne skupnosti, predsedniku katere skupnosti, vodstvom lokalnih odborov političnih strank, članom svetov in odborov javnih podjetij in zavodov in predvsem vam svetnice in svetnike občinskega sveta Slovenske Konjice. Vesel in zadovoljen sem, da velika večina nas, ki smo bili izvoljeni za upravljanje občine ali imenovani za vodenje nadzor javnih podjetij in zavodov, delujemo povezovalno, razmišljamo progresivno v iskanju najboljših rešitev. Znamo tudi poiskati in sklepati kompromise takrat, ko je to potrebno. Vse z namenom in ciljem za dobrobit skupnosti, za javni interes in tudi občanov. In to je edina prava pot. V procesu odločanja je potrebno še v večji meri vključevati posameznike in interesne skupine ter demokratičnemu soodločanju odpreti vrata na stežaj. Participativni proračun, ki ga uvajamo za prihodnje 3 leta, je tudi eden od teh načinov. Spoštovane, spoštovane. Danes praznujemo praznik občine Slovenske Konjice. Praznovali ga bomo tudi naslednje leto, kako smo ga vsak pripetili. Do takrat je pred nami letodni čas. Zanimo si ta čas. Zanimo si ga največjega v polni meri izkoristimo za dobre stvari in dobre dejanja. Za vse tisto, kar bo nas same, naše najbližje, in širšo skupnost povezovalo, posrečevalo in osmišljalo. Naj bodo naše misli dejanja pozitivna, da bomo oblekel sorej na njih ponosni. Prepričan sem, da temu bo tako. Čestitke občinskem prazniku in hvala lepa za vašo pozornost. Promociji, kvaliteti življenja, samozavesti občanov
lastnemu zavedanju naših posebnosti, naših krajev, naše občine. Najprej bomo podelili tako imenovano priznanje župana. Pa si poglejmo predstavitveni film. Franc Žvikart. Rodil se je kot sedmi otrok v številni, 14-članski družini v Dravčah pri Vuzenici na Koroškem. Odraščal je v skromnih razmerah, v času pred in med drugo svetovno vojno. Po končanju osnovni šoli in nižji gimnaziji se je na pobudo takratnega ravnatelja vpisal na novo ustanovljeno čebelarsko šolo v Ljubljani. Takrat se je prvič srečal s čebelarstvom in z delom pri čebelah. Leta 1956 je opravil strokovni izpit in si pridobil naziv kvalificiran delavec v poklicu čebelar. Z odličnim delom je postal uveljavljen čebelar, najprej v Podlehniku pri Ptuju, kasneje v Črmošnicah na Dolenjskem. Dober glas je segel tudi do slovenskih konic, kamor ga je leta 1958 povabil tedanji župan Adolf Pavčar. In tako se je pred 60 leti začel velik razmah čebelarstva v Dravinski dolini. Neumorno je gradil, navduševal, pridobival in tudi usposobil mnoge nove čebelarje, ki so se sčasoma začeli združevati v društva, kasneje v občinske in medobčinske zveze. Od leta 1970 je 12 let vodil Čebelarsko društvo Slovenske konice. Neumorno je delal naprej in tvorno sodeloval pri ustanovitvi Koniške čebelarske zveze leta 1978 in jo kasneje tudi vodil. Za čebelarstvo je navduševal tudi mlade. Skoraj 20 let je bil mentor čebelarskega krožka na osnovni šoli Pod goro in njeni enoti v parku. Pod njegovim mentorstvom so krožkari na državnih tekmovanjih v poznavanju čebel vedno dosegali visoka priznanja. Delo in rezultati Franca Žvikarta so prepoznani v okviru občine, kjer je prejel številna priznanja občinske čebelarske zveze. Opažen in cenjen je tudi na državni ravni, saj je dobitnik najvišjih odličij Antona Janše, ki jih podeljuje Čebelarska zveza Slovenije. Prav tako je prejemnik številnih najvišjih priznanj za kakovost medu. Če čebele izginejo z obličja zemlje, bi človek imel le še 4 leta življenja. Nobenih čebel, nobene oprašitve, nobenih ljudi, je rekel že Albert Einstein. In to je bilo tudi življenjsko vodilo Franca Žvikarta. Čebelarstvo, ki mu je Franc Žvikart namenil kar 60 let dela v Koniški občini, se ne omejuje zgolj na različne vrste medu, cvetni prah, propolis, matični mleček. Na vse, kar nam pomaga ohranjati zdravje, lajšati tegobe, krepiti telo in tudi zdraviti. Tu je še velikanski pomen čebelarstva za gospodarstvo, saj čebele oprašujejo kar 90% rastlin. Čebelarstvo Žvikart je edino čebelarstvo v Sloveniji, kjer je oče šolan poklicni čebelar, sin pa čebelarski mojster. Pri Žvikartovih, Francinom Aleksandrom, zdaj čebelari z okoli 350 ekonomskimi družinami. Z njimi letno pridelajo več 1000 kilogramov medu. Franc Žvikart je z neomajnim entuzijazmom in vztrajnostjo desetletja navduševal številne generacije za čebelarjenje, jih spodbujal, uvajal, učil o pomenu za naš kraj in gospodarstvo. Ljubezen do čebel in predanost poklicu sta obrodila bogate in neprecenljive sadove. Pred 60 letem se zapustil poroko in sem šel ogrniti čebele v Koniško vas. Kljub temu sem še danes poročen, že prav sem takrat smogel zapustiti nevesto. Za dolgoletno, 60-letno kakovostno delo na področju čebelarjenja prejme priznanje župana Franc Žvikart. Thank you.
prisotni. Zelo sem vesel, da ste prepoznali delo, katerega je upravil moj oče na področju čebelarstva v Konjiški občini. V njegovem in svojem imenu se zahvaljujem za priznanje, katerega ste mu podelili danes. Enako se zahvaljujem gospodu Štefanu Špetru in gospodu Ratje Zlatku, predsedniku stranke Modernega centra, da ste dojeli pomen njegovega, namen njegovega dolgoletnega dela na področju čebelarstva v Dravinjski dolini. To je dokaz, da delamo dobro in tako tudi bomo nadaljevali. Čebela družina je vedno složna in marljiva. Zgledujmo se po njih. Še enkrat hvala. Začetki turističnega društva Mlače segajo v leto 1997. Ideja o ustanovitvi društva in gradnji doma je nastala pri Šmidovih, na jutranjem klepetu treh vaščanov. Že naslednji dan so imeli tudi zemljišče. Podarila ga je Justina Kaukler. Sklicali so sestanek vaščanov in ustanovili društvo. Prvi predsednik je postal Stanko Vezjak. Društvo je ob ustanovitvi štelo 50 članov. Vsi po vrsti so takoj poprijeli za delo in začela se je gradnja doma. Dom je bil s pomočjo številnih prostovoljnih ur članov društva in donacijami sponzorjev zgrajen v letu dni. Na odprtju je bilo veliko veselja in ponosa. Tukaj pa se je pot turističnega društva Mlače šele začela. Sledila so mnoga druženja, sodelovanja z drugimi društvi, organizacije prireditev, sodelovanja na družabnih igrah, praznovanja praznikov, organizacije delavnic, tečajev, izletov in še mnogo drugih aktivnosti. Leta 2000 so organizirali celo izlet na Švedsko, kjer živi več članov društva. Članom se je porodila ideja o dodatni promociji kraja z ureditvijo opuščenih ribnikov na Mlačah. Dobili so jih v najem in sledile so številne prostovoljne akcije. Ribniki so bili kmalo urejeni in polni rib. Na enem izmed njih so uredili celo otok z lesenim mostom. Ribniki so bili center druženja, ribolova in drugih aktivnosti. Po 4 letih delovanja so z novim vodstvom prišle nove ideje in postavili so še en objekt na Mlačah, hišo dediščine z etnološkim muzejem, pisarnami in manjšo večnamensko dvorano. Muzej je bil nuja, saj so domačini imeli toliko starin, ki pričajo o življenju na vasi v preteklosti, da so postavili pravo muzejsko zbirko. Danes je muzej lepo urejen, na ogled vsem obiskovalcem in domačini so nanj izjemno ponosni. Ker so Mlačani vedno dobre volje in radi prepevajo, so pred 12 leti ustanovili pevski oktet Mlaški fantje, ki prepeva na srečanjih, prireditvah in raznih pevskih revijah. S ponosom so izdali tudi zgoščenko. Društvo je počasi raslo in članov je bilo že preko 200. Mirana Javornika je na mestu predsednika zamenjal stari, novi predsednik Stanko Vezjak. Leta 2018 so veličastno, z bogatim kulturno-zabavnim programom obeležili 20 let društva. Vsem rednim aktivnostim, kot so praznovanje ob materinskem dnevu, priprava butare velikanke, postavitev mlaja, trgatev po starem, martinovanje, 9-dnevnica pred Božičem, so dodali plodno sodelovanje s turističnim društvom Slovenske Konjice. Ta mesec so na željo, žal že pokojne Justine Kaukler, blagoslovili novo kapelo, v zahvalo za podarjeno zemljo, kjer danes stojita objekta turističnega društva Mlače. Člani turističnega društva smo zelo ponosni na preteklo delo. Za ustvarjalnostjo smo pripomogli k promociji turizma in ohranjanju kulturne dediščine na Konjiškem. Za velik doprinos k ohranjanju in predstavitvi kulturne dediščine ter za prispevek družbenemu in društvenemu življenju v občini Slovenske Konjice prejme nagrado občine
Turistično društvo Mlače. Y así con tu inquietud me digo y repite, me digo.
Če ni v tem, da delamo tisto, kar bi radi, temveč da imamo radi tisto, kar delamo.
je zapisal Tolstoj. Iz te modrosti se lahko porajata dve vprašanji. Ali je prostovoljni gasilec rad, kar je, in ali rad počne to, kar dela? Na vprašanji so odgovorili prostovoljni gasilci iz Stepanja in odgovor je bil enoglasen. Lepo je imeti rad prostovoljno poslanstvo. V njem se zrcalita naša bit in sreča. Radi ga upravljamo in tudi zato vemo, zakaj živimo. V zgodovinskem zapisu o prostovoljnem gasilskem društvu Tepanje je razvidno, da je društvo bilo ustanovljeno daljnega leta 1929. V vaški gostilni so se zbrali pogumni možje in ustanovili društvo prostovoljcev za požarno obrambo v kraju in za pomoč v nesrečah. Zavedali so se pomena, da morajo gasilci delovati čim bolj povezano, saj bodo le tako lahko dobro usposobljeni in pripravljeni za vsakršno pomoč ljudem v stiski. Skrbno opremo in veliko dobre volje so iz roda v rod skrbeli za učenje gasilskih veščin, razvijanje solidarnosti, prostovoljstva in druženja med krajani. V 9 desetletjih delovanja se je društvo razvijalo in raslo. Bili so vzponi in padci, a člani so vedno našli moč in pogum ter vztrajali. Složnostjo so zaobšli vse težave in društvo z neprekinjenim delom popeljali v boljšo prihodnost vse do današnjih dni, do sodobnega prostovoljnega gasilskega društva. Tepanski gasilci vedno pridrvijo na pomoč, pa naj si bo to ob požarih, poplavah ali prometnih nesrečah. Društveno moč danes sestavlja 144 pionirjev, mladincev, članov in veteranov. Vodstvo in člani društva so v preteklih letih vzpostavili dober medgeneracijski dialog in ustvarili pogoje za delovanje članom vseh starosti, od podmladka do veteranov. V društvu vsi člani razvijajo svoje potrebe, znanja in veščine. Požarno varnost kraju predstavlja društvena operativna enota 38 članov s 70 opravljenimi tečaji za gasilske specialnosti. S strokovnim izobraževanjem in z visoko gasilsko tehniko in opremo je društvo doseglo popolno usposobljeno za vse vrste intervencij v svojem požarno-varstvenem okolišu in za sodelovanje z drugimi gasilskimi društvi. Društvo veliko pozornosti namenja gasilsko-športnim disciplinam. Tekmovalne desetine članov, mladincev in veteranov se uvrščajo na državna tekmovanja. Mladinska desetina je leta 2011 prišla v ožji izbor 5 ekip za mladinsko olimpijado na Švedskem. V ponos društvu je tudi skrb za ohranjanje gasilske snovne in nesnovne zgodovine. Ohranjeni društveni gasilski predmeti predstavljajo razvoj društva, slikovno gradivo pa se uvršča v dušo društva od njegove ustanovitve do danes. O praznovanju 90-letnice društva je bila izdana obsežna monografija Tepanje, moj kraj, moj dom. 90 let prostovoljnega gasilskega društva Tepanje. Kronika društva skupaj z zgodovino kraja v monografiji krasi jubilej društva. Največje veselje mi je, ko gledam svoje otroke, kako se preko vaj, preko druženj nadaljuje tradicijo. Prejme bronasti konjiški grb prostovoljno gasilsko društvo Tepanje. Hvala tudi vsem našim članom, podpornikom, prijateljem našega društva za svojo pomoč in podporo
pri delovanju društva v vseh teh letih. To priznanje je potrditev, da društvo in njegovi člani delajo dobro, hkrati pa nam daje dodatno spodbudo za nadaljnje delo v sklopu zaščite in reševanja. Priznanja smo zelo veseli, da bo dobilo posebno mesto v našem društvu. Še enkrat hvala in da srčno pozdravljamo pomoč. Združenje šoferjev in avtomehanikov Slovenske Konjice letos praznuje 60-letnico delovanja. Sprva je skrbilo za tehnično-kulturno dediščino ter promoviralo poklic šoferja in avtomehanika. Nov čas pa je prinašal nove izzive na področju avtomobilizma in avtomehanike. Koncept delovanja je bilo potrebno posodobiti in ga umestiti v populacijo vseh ljudi in poklicev, ki so del logistike, prevozništva, transporta, profesionalnega potniškega in civilnega prometa. Društvo je v 60 letih delovanja dosegalo številne vzpone in padce. Po začetnem entuzijazmu, delu in povezovanju na območju sedanjih občin Slovenske Konjice, Vitanje, Zreče in Oplotnica, je sredi 70-ih let društvena dejavnost zaradi slabih družbenih razmer, interesov posameznikov in ekonomike poslovanja že skoraj zamrla. A članstvo ni upadlo in društvo se je z ustanovitvijo prve lastne avtošole vrnilo močnejše kot kadarkoli prej. V času obstoja avtošole se je šolalo okrog 3500 voznikov raznih kategorij. V avtošoli je bilo zaposlenih 6 ljudi. Kakovost poučevanja je bila za tisti čas prav vrhunska, saj so bili kandidati na izpitih na vrhu lestvice izpitnega centra Celjske regije. Prostor za delovanje je društvo pridobilo v nekdanji stavbi kmetijske zadruge. Delovanje društva se je ponovno razcvetelo. Združenje je imelo celo pevski zbor uniformirancev. Leta 1993 je društvo kupilo stari objekt v središču mesta, ki so ga obnovili. V lastnih prostorih je združenje doseglo vrhunec uspešnega dela. Štelo je skoraj 600 članov. Organizirali so številne tombole z veselicami, druženja, izlete in celo sejme rabljenih vozil in kmečke mehanizacije. Podporo združenju so namenjala številna lokalna podjetja. Z nastankom države Slovenije je bila družbena lastnina postopno vrnjena znanim lastnikom. Presahnila je moč in pomoč podjetij. Avtošola je bila ukinjena. Leta 1995 se je z ustanovitvijo nove občine Zreče ustanovilo novo združenje v Zrečah. Konjiško je izgubilo približno polovico članstva. Šele v prihodnjem desetletju se je ob različnih akcijah število članov povečalo in delovanje se je ponovno okrepilo. Združenje je bilo v obdobju 2007-2011 vključeno v nacionalni program varnosti cestnega prometa. Ministrstvo za promet Republike Slovenije je skupaj s policijo, Svetom za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, Zvezo ZŠAM Slovenije in drugimi organizacijami pripravilo program aktivnosti. Združenju so se nalagale dodatne obveznosti, za katere pa ni bilo plačila. Zato je združenje zaprosilo in pridobilo status dela v javnem interesu ter s tem upravičeno finančno pomoč. V zadnjem desetletju delovanja so člani obnovili prostore združenja ter okrepili članstvo z mladimi. Načrto imajo tudi obnovo objekta v lasti združenja. Danes združenje svojim delovanjem nudi dodano vrednost v smislu povezovanja in druženja ljudi. Skrbi in si prizadeva za brezskrbno mobilnost. Sodeluje pri delu občinskega sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Z varovanjem in urejanjem prometa sodeluje na množičnih prireditvah. Nudi strokovno pomoč in ohranja tradicijo prednikov. Še posebej velikega pomena je njihova vloga med mladimi.
Člani združenja že zelo zgodaj učijo otroke pravilnega prečkanja prehoda za pešce, pravilnega pripenjanja pasu. Izobražujejo otroke v cestnem prometu, izvajajo kolesarske izpite v šolah in jih pripravljajo na prvo pridobivanje vozniškega dovoljenja. Člani ZŠAM Slovenske Konjice so ob začetku šolskega leta uniformirani in v vsakem vremenu skrbijo za varnost otrok. Povprečno na leto opravijo 8000 prostovoljnih ur, sodelujejo na okoli 150 dogodkih in 70 akcijah. Ceste in poti so povezovale in bodo povezovale ljudi naših krajev tudi v prihodnje. Kot predsednik ZŠAM Slovenske Konjice bi izpostavil naše znake na svečanih uniformah, da smo si priborili, da smo dali na mesto tri glava konjiškega konja. In to je naš veliki uspeh in si štejemo od dobro. Za požrtvovalno in prostovoljno 60-letno delo in za neizbrisen prispevek pri usposabljanju in vzgoji v cestnem prometu prejme srebrni konjiški grb, Združenje šoferjev in avtomehanikov Slovenske Konjice. Najlepše zahvaljujem za to visoko priznanje. Vsaka pohvala, ne glede na to, kdo ti jo izreče, na veliko pomeni. To občinsko priznanje pa je dokaz, da smo društvo, ki ima v naši občini svoje mesto in da se ne trudimo za manj. Vsem skupaj pa še izrekam čestitke o prazniku občine in srečno delano važno. Zlatega konjiškega grba. Marija Opravs. Že dolga leta konjičanka, dolgoletna predsednica društva Sožitje, medobčinskega društva za pomoč osebam z motnjami v duševnem razvoju Slovenske Konjice. Mama z veliko začetnico. Društvo Sožitje je prostovoljno, neodvisno, nestrankarsko, invalidsko interesno združenje, socialno človekoljubnimi cilji in društvo za napredek skupne in posamične skrbi za osebe z motnjami v duševnem razvoju, njihove starše, zakonite zastopnike in člane družin. Na Konjiškem je bilo društvo ustanovljeno pred 40 leti. Marija Opravs je vodenje društva prevzela pred 23 leti in delo predsednice opravljala vse do letošnjega leta. Prijatelji, člani in podporniki društva Mariji pravijo mama društva. Mama, ki opravlja svoje poslanstvo zase in vse druge mame, ki imajo drugačne otroke. Imeti drugačnega otroka, otroka z motnjami v duševnem razvoju, pomeni biti mama za vse življenje. Kot predsednica društva je Marija vse skozi imela izreden čut in skrb za povezovanje in pomoč staršem, ki se jih je dotaknila drugačnost. Zavedala se je, da domači ne potrebujejo usmiljenja, močno pa potrebujejo ljubezen, razumevanje, znanje, pomoč in povezovanje. Spremljala je družine, otroke in uspešno pomagala staršem reševati težave in izzive, s katerimi so se soočali. Pravijo, da majhne stvari delajo bogate ljudi. In Marija je z iskrenostjo in skromnostjo bogatila sebe in soljudi.
Z majhnimi koraki, empatijo in ljubeznivostjo je dosegla veliko. Poskrbela je za številna izobraževanja, predavanja, družabna in novoletna srečanja članov ter podpornikov društva. Otroci so se še posebej veselili tradicionalnih srečelovov na piknikih. V času njenega vodenja je bilo s pomočjo številnih članov društva organiziranih 12 dobrodelnih koncertov od srca do src, kjer so zbirali dodatna sredstva za delovanje društva. Danes ima društvo 200 podpornih članov in staršev, v društvo pa je vključenih 73 oseb z motnjami v duševnem razvoju iz občin Slovenske Konjice, Zreče, Vitanje in Oplotnica, starih od 6 do 70 let. Društvo sodeluje z drugimi medobčinskimi društvi in si močno prizadeva za pridobitev bivalne enote v Slovenskih Konjicah. Marija ima najdaljši staž predsednice društva. Dejstvo, ki pove, da je njeno delo zaznamovalo dobro delovanje društva. Njene aktivnosti so bile prepoznane tudi pri Zvezi Sožitje Slovenije, kjer je bila članica izvršnega odbora društva ter večkratna dobitnica priznanj. Bila je tudi dolgoletna koordinatorica vseživljenjskega učenja Zveze Sožitje. Plod njenega dela je tudi izjemno sodelovanje z Varstveno-delovnim centrom Šentjur, enoto v Slovenskih Konjicah in Zavodom Čebela. Marija tudi naprej ostaja dejavna članica in častna predsednica Društva Sožitje. Ta svet je lep, če človeku nekaj daš. Ta svet je lep, če ljudi rad imaš. Če roko stisneš komu, ki ga kaj boli. Ta svet je lep, če si človek do vseh ljudi. Za dolgoletno vodenje in predano delo v Društvu Sožitje prejme Zlati konjiški grb Marija Opravs. S pomočjo vseh otrok z motnjami v duševnem razvoju. Zelo sem vesela, da ste spoznali, da smo tu med vami in da bomo še naprej med vami in da smo tudi lepo sprejeti. Vsi naši otroci, vse prizadete osebe, vsi otroci z motnjami v duševnem razvoju. Županu občine Slovenske Konjice bi zato rekla hvala, hvala, ker nas boste še bolj poznali, ker to je takšen dogodek, da si ga marsikdo zapomni. Res iskrena hvala in lepo pozdravljeni.
občine smo podelili še enkrat iskrene čestitke nagrajencem in hvala županu. Ob zaključku slovesnosti vas prepuščam še enkrat izbranim tango melodijam in vas lepo vabim na zdravico z nagrajenci, priblizek in klepet veliko galerijo Doma kulture. Veseli bomo praznovanja z vami. Prijeten poletni oddih vam želim in srečno. Thank you.
sarà la tua violenza, e tu muovi, tu sarà.